Z naslovom Prestopanja, kot je Mohorovičeva naslovila razstavo, je poimenovala tudi svoj najnovejši cikel grafik, ki je nastal v začetku letošnjega leta. Te označujejo neposreden prestop oziroma nadaljevanje njenega grafičnega cikla z naslovom Anonimi iz leta 2018. Za izdelavo obeh ciklov je umetnica uporabila enake grafične plošče, le da jih je v najnovejšem ciklu izdelala v tehniki visoke jedkanice. Torej, v najnovejšem ciklu je izolirala samo posamične motive, na katere je želela obrniti pozornost gledalca, podobno kot so recimo osvetljeni prizori na gledališkem odru, na katerem se odvija zgodba. Povezava z gledališčem in filmom ni naključje, saj umetnica deluje kot scenografinja v obeh medijih. Izkušnja prostora, njegovo oblikovanje in gibanje znotraj njega je zato ena od osrednjih tem njenega ustvarjanja. Vizualna inspiracija za umetničine grafike je zgodnje avtobiografsko delo Carla Gustava Junga, v katerem je slavni psiholog in filozof zapisal svoje samospoznavne fantazije, in to sicer v knjigi z naslovom Rdeča knjiga. No, podobno je tudi umetnica prepustila svoji intuiciji, da jo je vodila in da je zapisala v likovni govorici na grafične plošče in na papir svoje fantazijske svetove. Najgloblje do sedaj je umetnica segla svojo zadnjo serijo risb, združenih v cikel z naslovom Kostenje. Te risbe predstavljajo motive, ki izgledajo kot nekakšni pogledi pod kožo, kot rentgenske slike imaginarnih kosti, prepletov mišičevja in sklepov, znotraj katerih se rojevajo novi fantazijski svetovi. Magičnost in nadrealizem v motivih spremljata umetnico že od samih začetkov njene ustvarjalne poti. Za njene grafike in risbe so značilne precizne, tanke poteze, ki gradijo fluidne, odprte motive. V danem trenutku, torej v svetu in v situaciji, v kateri smo, ko smo v bistvu bombardirani s pretežno negativnimi informacijami, so te grafike Tine Mohorovič nekakšna zatočišča za razmislek, za poglabljanje vase, v globine našega jaza. Razstava, ki je nastala v sodelovanju z Galerijo Velenje, je v Lamutovem likovnem salonu na ogled do 21. junija.